S pomočjo cikla 5 delavnic so udeležencem pomagali ideje, ki so jih imeli zgolj v mislih, razviti do te stopnje, da so v naslednjem koraku že uresničljive v praksi. Dejansko cilj teh delavnic je, da skozi praktične primere vsak podjetnik preizkusi svojo podjetniško idejo. Poslušatelji izvajajo svojo idejo. To niso tipične delavnice, so dejansko treningi. Ti sebe treniraš in svojo idejo preverjaš, kako jo dejansko spraviti v življenje. Na prvi delavnici je to preverjalo 14 slušateljev, na koncu sta ostala 2, ki sta mentorjem predstavila svoji poslovni ideji. To cedilo, to sito je dejansko na eni strani kruto, na drugi strani pa spodbudno, kajti realna poslovna ideja, ki pade na trdna tla, ki seveda pride do realizacije, je lahko vzor in motiv za ostale. Mentorji imajo v svetu podjetništva ogromno izkušenj, njihova vloga je tako izjemno pomembna. Ti postavljate pravo vprašanje, ne? In zdaj, če si ti nek podjetnik, bodoči podjetnik, da boš razvil svoj posel, moraš biti pripravljen, da te ta vprašanja ne ubijejo, ne? Oziroma da te ne potolčejo, ne? Ampak se moraš to vzeti kot izziv in potem naprej. Ne? Se pravi, ti dajo omejitve, ti povejo, to pa to je slabo, na tem moraš delati in tako naprej. Ne? Zato je v bistvu zelo velika vrednost tega, ne? Da dobiš ti feedback za to, kar pač ti sanjaš doma, recimo. Ne? Velikokrat imajo podjetniki namreč tehnično znanje, manjka pa jim poslovno, ki pa se praktično iz leta v leto spreminja. Recimo ena od stvari, ki je zelo pomembna, je to, da jim nekako poskušamo ubiti v glavo, ne, da ni toliko pomembno, da imajo perfekten izdelek, ne, ampak da dejansko čim prej začnejo zadeve tržiti, ne, zato ker itak ne vejo, kaj je to perfekten izdelek. Ne. To jim lahko povedo le kupci, zato je treba iti z izdelkom čim prej do njih in preveriti, kaj izdelku še manjka, še dodaja Krč. Po uspešnem prvem v inkubatorju že pripravljajo drugi cikel delavnic, ki se začenja 15. novembra.